galeriji Ekurn je na ogled razstava Rdeča oziroma Seeing Red, ki je del ciklusa serije razstav, ki jih pripravljava z Tomažem Brejcem skupaj že nekaj let. Letos je nekako prišlo do te ideje, da bi pač delala rdečo barvo, in tako je pač prišlo do realizacije te razstave. Zdaj, predloge za te barve prepuščam Tomažu Brejcu. On je na nek način pobudnik in tist, ki izbere barvo, in potem tudi na nek način da nek, ko bi rekel, izhodišče ali pa nek okvir pri idejnem razmisleku, a ne, v katero smer se bo potem to barvo na nek način iskala ali pa raziskovala. Neke vrste izhodišče za razmišljanje o tej razstavi je bila knjiga Nicholasa Humphreya Seeing Red, ki govori pač predvsem v tem filozofsko-psihološkem momentu rdeče, a ne, in pravzaprav odnos človeka, ki zre v rdečo, in razmerja, ki se pač pri tem začnejo spreminjati, a ne. Tako da to je bil Tomažev predlog, a ne, in potem smo se iz tega ven navezala, čeprav pri postavljanju te razstave je pač Tomaž Brejc izbral Matisovo rdečo sobo, in je pač po tej sliki na nek način se je potem tudi ta postavitev te razstave udejanila taka, kakršna pač je. Živimo v nenavadno barviti civilizaciji, takšne pestrosti, toliko barv, toliko različnih odtenkov, ne pozna pravzaprav nikakršen čas pred nami. Po drugi strani je pa nenavadno, da se morajo v tej pestrosti, v tej mnogovrstnosti, v tej raznolikosti barve pravzaprav boriti za svoj obstoj, da postanejo vidne. In v medijski civilizaciji barve potrebujejo agresivno formo, da postanejo vidne, da se jih zavemo. Recimo rdeča, ki je odnekdaj veljala za barvo na eni strani bogatstva, moči, družbenega vpliva, celo ideologije, in na drugi strani je bila barva telesa, krvi, barva strasti, čustev. Ta dvojnost se je v moderni civilizaciji, posebej v 20. stoletju, na nek način začela izgubljati. Temu bi rekel, da je rdeča barva začela izgubljati svojo arhetipsko vsebino. Po drugi strani pa je barvitost, posebej še rdeče barve, postala v 20. in 21. stoletju plen najrazličnejših vsebin, ki jih poprej ni imela. Zato je bilo zmeraj vprašanje v likovni umetnosti, kako se rdeča barva utelesi, kako postane ona sama, kako doseže svoje sebstvo. To nikakor ni enostavna naloga. Naprimer, če vzamemo tradicijo rdeče barve, denimo najbolj splošno je znano, rdeča, ki jo je uporabljal ruski konstruktivist Elisitski, Maljevič, kot so jo uporabljali Tatlin, Ročenko, je bila rdeča barva revolucije. Se pravi, socialne preobrazbe, toda tudi nekega resničnega upanja v drugačen svet. Današnja politična rdeča barva je pravzaprav samo oznaka, vsakdanja oznaka določene politične, recimo komunistične orientacije. Tudi tukaj znotraj tega je treba biti zelo precizen. Naprimer,
rdeča v času partizanskih bojev je bila kri, ampak je bila tudi znamenje poguma, je bila znamenje upanja, je bila znamenje velike spontanosti. V rdeči barvi sodobnih komunističnih partij teh vsebin sploh ne najdete več. Postala je znamenje politične Gleichschaltung, enosmerne politične logike in je pravzaprav otrdela v eno samo, nujno in neizbežno resničnost, ampak zgubila je svojo vsebino, svoj pogum, svojo vizijo. V barvah v umetnosti je zmeraj neka faustovska pogodba. Naprimer, umetnik skuša rdečo barvo na platno oživiti tako, kot bi bila njegova kri. Kot bi rekel, življenje dam za to, da se bo mrtv pigment spremenil v živo snov, v kri. To je bila ena taka pogodba, recimo, ki jo najdete še pri recimo Mariju Preglu. Mariju Preglu je še uspelo, da so njegove rdeče postale egzistencialno važne, da so dejansko učinkovale kot dejavna, realna kri. V sodobni umetnosti je pravzaprav zelo, zelo malo te vrste rdeče barve. Več je nekega premišljevanja o tem, kaj je rdeča barva kot misel. Se pravi, ne toliko kot dejanje, recimo dejanje upora ali pa recimo dejanje strasti, nasilja, ampak kako se rdeča barva pravzaprav premišljuje, kako rdeča postaja pravzaprav neko sebstvo. Kot bi rekli, kaj je rdeče v rdečem ali kako lahko sploh rdeče doživim, kaj je njeno sebstvo, kaj je njena najtemeljnejša, nerazgradljiva bitnost. Zato je treba v današnjem času o rdeči barvi bolj razmišljati kot o rdeči misli, o rdečem konceptu. Ne toliko o rdeči metafori, ki pripoveduje o nekem drugem življenju, ampak pravzaprav dosti bolj minimalistično in na nek način dosti bolj filozofsko. Jaz mislim, da se je zelo veliko, recimo zlasti primarnih barv, v 20. stoletju spremenilo bodi se v monokromne površine, ampak te monokromne površine ne govorijo zdaj več o nekem onostranstvu, o sublimnem, recimo. Ne govorijo o božjih vsebinah ali pa o revolucionarni bodočnosti. Ampak govorijo tako, kot bi recimo govorila matematična logika ali pa analitična logika o tem, kako barva obstaja in sicer tako, da se na platnu utelesi. In tukaj se mi zdi, da je največja razlika med medijsko barvo in likovno ali, če smem tako reči, slikarsko barvo. Namreč v medijih se vse barve spremenijo pravzaprav v neko valovanje znakov. In znotraj tega valovanja znakov vi potrebujete izredno agresivno, bodi si agresivno odtenk, in čim bolj agresivn je ta odtenk, bolj je umetelen. In v tem primeru, recimo tako kot pri rdečih avtomobilih, postane nenavadno viden. V likovni umetnosti se pa razvija ena druga predstava, na katere začetku smo šele danes v 21. stoletju. In sicer to je tale. Ali je barva nanešena kot ploskev, kot pigment, ali barva začne funkcionirati kot fluid, kot neke vrste viskozna snov. Recimo v fotografijah Bertoka sem opazil, da so, recimo tam je eno otroško telo, mrtvo telo, potopljeno v rdečo barvo. Ampak ta barva ni več barva, ampak je fluid, je neka viskozna snov, v kateri zdaj počasi razbiram to ubogo otroško telo. V tem trenutku, ko se neko telo, nek predmet znajde v tem fluidu, izgubi svojo, bi rekel, fizično entiteto, svojo fizično bit in se razpusti
v enem posebnem umetelnem prostoru. In moja vizija je, da je bodočnost nasploh uporabe barv in rdeče še prav posebej v tem, da ne bodo več samo ploskve, ampak bodo nekakšni predstavni, kako bi se izrazil, zidovi, neke predstavne plasti, v katere bo zdaj zavit predmet, figura, domislica, lahko celo koncept. To je ena zelo zanimiva oblika, kako se bodo barve v bodočnosti verjetno kazale v naši realnosti. Vendar ta hip, ki ga zdaj živimo, je vendarle določen z medijsko resničnostjo barv. In te so umetelne. Pigmenti, na primer, obstaja 1000 pigmentov. Jaz jih z očmi lahko ločem, ampak samo recimo za 5, za cinober, magento, okro, veronezevo rdečo, imam besede. Optično lahko ločem na desetine odtenkov, ki imajo v današnji taksonomiji in poimenovanju, imajo algebrajske, matematične naslove, zato da se ločijo med seboj. Vizualno jih ločem, ampak mentalno, zlasti pa besedno, sem pa zelo zožen pri tem poimenovanju. In nekaj podobnega se danes dogaja z barvo, rdečo barvo v slikarstvu. Nima neskončnega razpona, ampak njena kvaliteta raste iz enega posebnega in povsem drugačnega okolja, kot je medijsko okolje. In sicer, da slikari razmišljajo, kako rdečo barvo utelesiti. Kako bo s tem, ko se rdeča barva znajde na platnu, kako bo utelesila umetnikovo prisotnost na platnu? Kako bo res njegova, zdaj kri, seveda vsak ima, na prvi pogled so vse rdeče krvi enake, ampak v resnici so različne. In te nano, minimalne distance, razlike, te minimalni otenki, so začetki razmišljevanja, kako bo rdeča barva začela živeti na platnu. Seveda, po eni strani, ker umetniki tudi delajo z računalniki, uporabljajo medijsko tehnologijo, uporabljajo medijske barve, medijske otenke, se medijska barva preslikava v slikarstvo. Na drugi strani pa raste ideja, zaenkrat jo bolj vidimo celo v fotografiji kot v slikah, ali pa recimo v videu, v filmu, se pa dviga ta predstava, da je treba rdečo barvo pripeljati nazaj v našo telesno izkušnjo. In mislim, da glavna razlika danes je med medijskim načinom, kjer se barva zmeri bolj spreminja v znak. Ta potrebuje svojo agresivnost. In na drugi strani, kjer se barva, rdeča barva, zmeri bolj približuje nekemu osebnemu občutku, kaj je rdeče. Ta hip smo še na ravni, ko bi rekel, čim bolj mislim rdečo, lažje jo tudi naslikam. Ampak iza tega raste naslednji val, ki bo govoril, kako čutim rdečo, da bi jo uresničil v umetnosti, ki ne bo mogoče več likovna, ampak bo imela veliko vizualno prisotnost, veliko vizualno resničnost. In na tem robu se giblje današnja izkušnja rdeče barve v likovni umetnosti. Na tej razstavi je 16 umetnic in umetnikov. Dela na tej razstavi so od leta 2000 pa do danes. Tako da je sorazmerno svež pogled v rdečo v slovenskem likovnem prostoru. Vedno naj jo zanimajo različni izrazi, a ne, ali pa različne manifestacije rdeče barve, a ne, tako da se ne omejiva zgolj na slikarstvo ali pa samo en tip slikarstva, ampak naj jo zanima pravzaprav mnoštvo teh različnih pristopov, izrazov, ampak istočasno nas zanima ta singularnost, ednina te rdeče barve. Ali lahko najdemo pravzaprav to rdečo nit, to povezovalni element te rdeče
v vseh teh delih, ki jih iščeva. Jasno je, da pač različni umetniki, mislim, da je veliko umetnikov, ki dela v rdeči ali pa pač, ki so imeli razne cikluse ali pa ki so naredili kakšno rdečo barvo, ampak mi dva delava vedno neko subjektivno selekcijo, kjer slediva pač neki ideji, kako se pravzaprav te rdeči približati. Tako da nekje septembra ponovat izbereva barvo in potem jo čez cel let pravzaprav do pomladi iščeva in nekako usklajujeva ta izbor. Ožava stvari na začetku je seveda več avtorjev in več predlogov, potem pač se izoblikuje ta bolj, kako bi rekel, bolj jasna smer, ki jo pač hočeva potem v končni fazi izraziti ali pa pokazati. Ne. Ciklus razstav, ki jih delava s Tomažem Brejcem, je nekako zasnovan na ideji raziskovanja in te razstave so neke vrste študijske razstave. Ne. So razstave, ki imajo željo odpreti določena vprašanja v slovenskem likovnem prostoru, prej, kakor pa dajati neke končne trditve. Thank you.